Vsako leto mlade prostovoljce v bolnišnici obišče Božiček in se jim s tem simbolično zahvali za njihovo delo. Ja, pač s prijateljem se dobimo, gremo malo bolnike obiskati, pač ker bolnikom je, kakor vemo, čez dan dolg čas, pa nima recimo obiskov, pa recimo tudi svojci ne morajo prideti, pa pa gremo malo družbo delati, malo se pogovarjamo, pa vsi so kar zgovorni, ja. Tradicija prostovoljstva teka od leta 2004, ko smo začeli s uvajanjem prostovoljstva in prav v splošni bolnišnici Novo mesto je prostovoljstvo se zelo razvilo in je lahko primer dobre prakse v slovenskem nivoju. Vsako leto se naboru prostovoljcev priključi vsaj 20 novih mladih. Vsako leto imamo nabor novih dijakov, predvsem apeliramo na prve letnike, da se odločijo za prostovoljno delo in potem tisti, ki so res pravi prostovoljci, ostanejo vsa 4 leta prostovoljci. Prostovoljci v bolnišnici predvsem krajšajo čas in pa lepšajo dneve s svojo prisotnostjo v bolniških sobah, ker vemo, da so bolniške sobe sive, dolgočasne, oni pa svojo mladostjo prinesejo veliko radosti v te sobe. Leto se sicer na področju prostovoljnega dela zaključuje Evropsko leto aktivnega staranja in solidarnosti med generacijami.